Pozdravljeni, če ste vsi že tukaj izbrani, da slišite današnji redosled. Torej, 1.43 smo začeli in zdaj smo nekako tam okrog 10. In zdaj se začenja nadaljevanje Dada Jama od stoletnice Dade, se nadaljuje v sosednem prostoru. Povabljali, da igrate, tako. Se pravi, to. Obenem. Ja, počasi bodo začele tudi inštalacije, ki boste tudi sami videli. Mora se še pripraviti, očitno. Bomo imeli spovednico, se boste videli, tam dole tehtnica. Tako no. Na cirkusom boste mogoče opazili neko mladenko, ko je v bazenu. Tak je spet. Ja, hmal bomo zrecitirali eno pesem od Aleša, kjer mu je tudi ta dan malo posvečen pa vsem živim in mrtvim in zbivšim samim vilcom. Tako da ena blagovnica nama nas počakala tukaj naprej, ko bo še monologov, Dejan bo povedala eno pesem. Zdajte, vse bote presenečeni najboljši. Je tu in bo 15 do polnoči tukaj, napila en žalosten performance, potem se bomo smejali polnoči, DJ so tam trije, blaži nils. Kaj je dobrodošli, brez veze, da vam govorimo, vse nismo na taboru. Ja, veš kaj, ko smo že pri tem, ne? Jaz bi vse nekaj povedal, jaz smo tukaj nekaj zapovedal. Pač. Vse, pa zakaj pa ne, nisem bil pripravljen. Ampak, ne vem, no. Pač se smo bili že vsi okoli po mestu, pa glede na to, da smo v Sloveniji, vsak pozna enega kolega, ko se je obol. Vse ni to fora, sam tako, mi imamo res zatohlo socialno arhitekturo, od katero smo pa odvisni. In čas je počas, da začnemo razveljavljati, ne počas, da kar zdaj razveljavimo to državo kot podan in ta politično-ekonomske izigravanja. Saj na načelni ravni je treba razveljavljati to socialno arhitekturo in spostaviti nekaj, kar je tako življenja vredno orbitala in to ste danes povabljeni, da naredimo. Saj za ta performativni dogodek, da gremo res uživati.